Hvala.
Zadnje za prijazne besede. Leta hitro minevajo. Tudi pred 30 leti se v tem času prebujajo ponad. Čas, ko se v ljudeh poraja upanje in pričakovanje na brezskrbno in lenotno poletje. Hitimo s delom in opravili na vseh področjih, da bi tistih nekaj dni uživali v sladkem veselju v družbi svojih najdražjih. A tista pomlad vendar ni bila tako brezskrbna, še posebej za miličnike. V zraku je bilo čutiti nemir in napetost kot predpoletno nevihto. Ob koncu leta 1990 in v prvi polovici leta 1991 je vrh takratne Jugoslavije namreč nenehno grozil Sloveniji z uvedbo izrednih razmir, tedanja Jugoslovanska ljudska armada pa je odkrito orožljala z orožjem. Poklice rezervnih miličnikov in pripadnikov TO so bili vse pogostejši. Državljani in državljanke Slovenije smo se 23. decembra 1990 na plebiscitu odločili, da želimo živeti v samostojni in suvereni Sloveniji. 25. junija 1991 je bila na slovesnosti v Ljubljani slovesno razglašena samostojnost in neodvisnost Republike Slovenije. Končno smo dobili svojo, čisto svojo državo, po kateri so hrepenile že mnoge generacije. Zaplapolala je tudi prva slovenska zastava. 27. junija pa so zvezdne oblasti uresničile svojo grožnjo in s tedanjo Jugoslovansko ljudsko armado izvedle oborožen napad na Slovenijo. In v teh izrednih razmerah, ki so zaznamovale tisti čas, v dneh strahu in negotovosti, so ključno vlogo odigrali prav pripadniki takratne milice. Dejstvo je, da je bila v takratnem času prav slovenska milica tisti porok varnosti, v katerega so ljudje položili vse svoje upe. Slike povedo več kot tisoč besed in pričujoča razstava nas fotografijami popelje skozi vrsto različnih dogodkov in aktivnosti milice v boju za samostojno in demokratično Slovenijo v obdobju od tako imenovanega preprečitve mitinga resnice Srbov in Črnogorcev v Ljubljani dne 1. decembra 1989 do zadnjih dogodkov v koprskem pristanišču, odkoder je 26. oktobra 1991 zadnji vojak Jugoslovanske ljudske armade zapustil Slovenijo. Kljub temu, da na celskem območju nismo imeli hujših oboroženih spopadov, ki bi terjali človeško življenje in povzročili večno materialno škodo, pa kljub vsemu ne moramo mimo dejstva, da je tudi naše območje plačalo svoj krvni davek. 30. junija 1991 je bil v Ljubljani ustreljen mlad miličnik Stanko Strašek iz Ponikve pri Šentjurju. Njegovo ime se je pridružilo seznamu 6 miličnikov, 11 pripadnikov teritorialne obrambe in 6 civilistov, ki so umrli v samosvojitveni vojni. Več v aktivnostih tedanje milice in ostalih udeležencev na celjskem območju pa si lahko tudi preberete v zborniku, da ne pozabimo, ki ga je policijsko veteransko društvo Sever za celjsko območje izdala pred 10 leti v počastitev 20. obletnosti samostojnosti. Thank you.
Danes je z nami avtorica razstave gospa Biserka Debeljak, ki je s dolgoletnim trdim delom in v sodelovanju s številnimi udeleženci vojne za Slovenijo, Zvezo policijskih veteranskih društev Sever in ostalimi uspela prikazati čas, ki je še kako zaznamoval naša življenja. Prosim gospod Biserko Debeljak, da nas popeljate se skozi vsebino razstave. Spoštovani prisotni, torej razstavo smo pripravili ob 25-letnici samostojne Slovenije 2016 v okviru Združenja Sever in prikazuje obdobje od plebiscita decembra 1990 do oktobra 1991, ko je zadnji vojak Jugoslovanske ljudske armade zapustil Slovenijo, Koper in potem Slovenijo. Razstava je plod prizadevanj, da prikaže ne vojno tako, kot so jo kažejo druge muzejske inštitucije in druge inštitucije, v letu 2016 jih je bilo kar nekaj. Ta razstava skuša predstaviti tudi pomembne naloge, ki so jih takratna milica in drugi v organih za notranje zadeve in teritorijalna obramba opravili za varovanje in obrambo slovenskega naroda pred agresorjem Jugoslovanske ljudske armade. Na plebiscitu 23. decembra 1990 so volivci doma in po svetu odločili, da želijo živeti v samostojni in suvereni Republiki Sloveniji. Od 93,2% udeleženi je na glasovnici za potrdilo 88,5% volivcev. 26. decembra 1990 je bil v prostori Skupščine Republike Slovenije razglašen plebiscitarni rezultat in sprejeta odločitev, da se Slovenija v 6 mesecih osamosvoji. Vsi vemo, da danes praznujemo 26. december, državni praznik enotnosti in samostojnosti. Zaradi zaostrovanja varnostnih razmer so vojašnice Jugoslovanske ljudske armade v letu 1991 prišle pod nadzor milice in obveščevalne službe teritorijalne obrambe. Predsedstvo Republike Slovenije je 18. marca 1991 ustanovilo posebno koordinacijsko skupino republiških organov za usklajevanje varnostnih in obrambnih priprav, ki jo je vodil takratni republiški sekretar za notranje zadeve Igor Bavčar. 21. junija so takratne uprave za notranje zadeve sprejeli razpored zamenjave in popravljanja napisov na mejnih tablah, ki so bile na vstopu v Jugoslavijo. 25. junija pa odredbo, da se 26. junija ob 6. uri zjutraj na vseh mejnih prehodih začnejo nameščati table z napisom Republika Slovenija in na drogove obešati slovensko zastavo. Reakcija Zveznega izvršnega sveta takrat je bila: z vsemi zakonitimi sredstvi bomo preprečili enostransko spreminjanje notranjih in zunanjih mej Jugoslavije. 25. junija 1991 je Republiška koordinacijska skupina izdala ukaz vsem operativnim podskupinam, da se tega dne do 24. ure prevzame in zavaruje mejne prehode v carinske objekte, kontrolo zračnega letenja na letališču Brnik v Ljubljani in v Portorožu z skladu s takratnimi načrti. Ukrepi se izvedejo brez uporabe sile. V primeru nudenja odpora represivne ukrepe izvršijo organi za notranje zadeve. Aktivirani so se takrat tudi centri za vojne ujetnike in prebežnike. Pomembna novost Skupščine Republike Slovenije je bil takrat ustavni zakon sprejet 5. maja 1991, da slovenski naborniki ne bodo več služili vojaškega roka v JLA. Zakon o vojaški dolžnosti je določil 7-mesečni vojaški rok služenja v teritorijalni obrambi in v organih za notranje zadeve. Prva dva centra usposabljanja vojaških obveznikov sta bila v Pekrah pri Mariboru in na Igu pri Ljubljani in prvi naborniki so bili poklicani že 15. maja 1991. 23. maja so oklepniki JLA okolili učni center na Pekrah,
kjer so pred tem pripadniki teritorijalne obrambe zaustavili in pridržali izvidnika Jugoslovanske ljudske armade. Naslednji dan pa je demonstracijo proti ravnanju JLA pred vojašnico Vojvode Mišiča na Ljubljanski ulici v Mariboru bojno oklepno vozilo JLA do smrti povozilo občana Josipa Simčika in vožnjo nadaljevalo, ne da bi se ustavilo. 2. junija je v učnih centrih v Pekrah in na Igu prisegla prva generacija vojakov slovenske teritorijalne obrambe. Skupščina Republike Slovenije 25. junija 1991 sprejela ustavni zakon o grbu, zastavi in ustavno listino o neodvisnosti in suverenosti Republike Slovenije. Naslednji dan je bila na Trgu Republike pred parlamentom uradno razglašena samostojnost in neodvisnost Slovenije. Slovesnosti so bile takrat po celi Sloveniji. V Ljubljani se je ob 21. uri zbralo okoli 80 tisoč ljudi, ki so z bučnim aplavzom spremljali dvig slovenske zastave in govor predsednika predsedstva Milana Kučana, ki je izrekel zgodovinske besede: danes so dovoljene sanje, jutri bo nov dan. Med proslavo so zračni prostor nad Ljubljano preletela letala Jugoslovanske ljudske armade. Značilnost vojne na Primorskem je bila, da se je pri njih začela vojna že dan prej. Medtem ko so v Ljubljani potekale še priprave za slovesno razglasitev samostojnosti, so na Primorskem proti mejnim prehodom z Italijo že prodirale tankovske enote JLA. En dan prej, 26. junija ob 11. uri in 10 minut iz Pivke in 2 uri zatem še iz Ilirske Bistrice. JLA, torej predstavniki JLA, so na poti uvirali nenasilni ukrepi miličnikov, barikade s kamioni, avtomobili, peskom in živimi zidovi Slovenk in Slovencev. 27. junija je bilo jasno. Relativni mir v drugih predeljih Slovenije je bil kratkotrajen, enote JLA so dokončno zapustile vojašnice in zavile proti 3 mejnim prehodom in letališču Brnik. Te so krenile z 3 vojašnic iz Karlovca preko Novega mesta proti Ljubljani, iz Varaždina na sever proti avstrijski meji in iz Vrhnike preko Ljubljane na Brnik. 27. junija zjutraj ob 7. je prišlo po razsirjeni seji predsedstva Milana Kučana pod njegovo sporočilo, prišlo je do agresije in temu se je treba upreti za vsemi sredstvi, tudi z orožjem. Sledila je tudi živahna diplomatska dejavnost. Vprašanje državne meje je bilo eden od 13 projektov, ki so v okviru celotnega osamosvojitvenega procesa potekali v vladi. Projekt varovanja državne meje z Italijo, Avstrijo, Mačarsko in nov projekt varovanja meje na 670 km dolgi hrvaški meji je speljala posebna delovna skupina policije. Po razporedu so na takratnih upravah za notranje zadeve organizirali zamenjave mejnih tabel in popravljanje napisov, na njih z napisom Republika Slovenija, na drogovih pa obesili slovenske zastave. Na mejnih kontrolnih točkah s Hrvaško je pričelo z delom 54 miličnih, ko boste videli na panojih, so živeli v kontejnerih. Bil je aktiviran načrt Kamen, ki je predvideval zasedbo mejnih prehodov s sosednjimi državami z mejno milico in teritorijalno obrambo. Prišlo je do pogajanj in zamenjal tabel na vseh področjih Slovenije. Ta pogajanja so bila izredno mučna, večkrat v začetku tudi neuspešna. Zakonodajne priprave so zadevale manjkajočo zakonodaje, katere namen je bil vzpostaviti dejansko oblast na slovenskem ozemlju. Sprejeti so bili in upravljeni v prvi številki uradnega lista Republike Slovenije naslednji zakoni: Zakon o državljanstvu, Zakon o potnih listinah, Zakon o tujcih, Zakon o nadzoru državne meje in Zakon o varnosti cestnega prometa.
Medtem ko en dan prej, to je 26. junija, teritorijalna obramba in milice nista imela ukaza za uporabo orožja, je 27. junija polkovnik Janez Lapar izdal ukaz o bojnem delovanju teritorijalne obrambe s ciljem, da se zagotovi varovanje objektov, meje in komunikacije ter prepreči manevre Jugoslovanske ljudske armade. Za izvedbo nalog, določeni sklepom predsedstva, pa je tudi Igor Bavčar, takratni minister za notranje zadeve, isti dan izdal ukaz o uporabi orožja v oborožitvi organov za notranje zadeve. Vojna za Slovenijo se je začela, ali če hočete, nadaljevala 27. junija ob 1.25 uri, ko je protiletalska oklepna baterija JLA pri Metliki prestopila državno mejo. Pred cestno blokado v Poganci je JLA odgovorila s prvim strelom tega dne, ta pa je izzval medsebojno obstreljevanje. Ob tem je bil ranjen podporočnik Jasmen Kadič iz Tuzle. Po neuspelih pogajanjih da je takrat teritorijalna obramba sprejela odločitev, da kolono spustijo naprej proti Ljubljani do Medvedjeka. Tragedija povzročena z letalskim napadom na Dolenjsko 28. junija na Kotarjevo domačijo v Velikem Gabru, kjer je lastnik izgubil življenje. Silovit spopad na Medvedjeku, kjer je bilo ranjeno 6 pripadnikov teritorijalne obrambe, od katerih en poškodbe ni preživel, ubitih 7 tujih tovornjakov ter en voznik JLA so pustili neslutene posledice. Kolona JLA se je po 3 dneh začela umikati proti hrvaški meji. 27. junija zjutraj ob 2:40 marsikje še med proslavljanjem samostojnosti je iz Vrhnike krenil oklepni bataljon JLA z namenom blokade letališča Brnik. Pomendrana barikada v Brezovici, Trzinu, pogajanja v Komendi in napad na letališče Brnik so pustili katastrofalne posledice. Med letalskim napadom na Brnik 28. junija ob 10:15 so bila poškodovana 4 letala Adria Airways, hangar, letališče, stavbe in vozila. Avstrijska novinarja so našli v zablonelem truplu po 10 dneh. Blokade v Ormožu, poškodovani stolp Ormoškega gradu, besedni dvoboj med milico JLA v bližini Besnice pri Mariboru, barikade iz podrtih dreves in odločnih ljudi v Besnici, v letalskem napadu JLA na 3. barikado pred Šentiljem v Štrihovcu 28. junija so dogodki, v katerih so bili ranjeni tako pripadniki milice, teritorijalci in civilisti, v Štrihovcu so tragično preginili tudi 4 voznikov tovornjakov. Gornja Radgona je postala drugi Vukovar. Mesto je v Sloveniji doživelo najhujše razdejanje. 27. junija je iz Varaždina proti Gornji Radgoni prodirala kolona JLA pod poveljstvom Berislava Popova. Do Gornje Radgone se je po številnih barikadah prebila naslednji dan 28. junija. 2. julija so Gornjo Radgono zaznamovali težki spopadi prostovoljcev z molotovkami teritorijalne obrambe, milice in Jugoslovanske ljudske armade. Spopadi so terjali ranjene in ubite, veliko porušenih in poškodovanih hiš in drugih objektov, vključno z gradom in cerkvenim zvonikom. 6. dan je prevladalo premirje, obkoljeni koloni JLA ni bilo pomoči in polkovnik Berislav Popov je končno klonil ter privolil v pogajanja. Proti Dravogradu, prodirajoča kolona JLA, je po noči 28. junija zaustavila barikada v Bukovju tik pred Dravogradom. Istega dne je prišlo do letalskega napada v Dravogradu, a so bili strelki k sreči odvrženi v Dravo. Večkratni poziv k vdaji niso rodili uspehov, pač pa so se 2. julija sprevrli v velik spopad na JLA in teritorijalno obrambo.
27. junija je JLA streljala tudi na mejni prehodec Hornets in obešeno slovensko zastavo. Naslednji dan pa z vsem razpoložljivim orožjem napadla mejni prehod, ubranila ga je skupna akcija slovenske milice in pripadnikov teritorijalne obrambe. Med spopadom sta izgubila življenje dva mlada rezervista policista Željko Ernojič in Bojan Štuberger. Trije so bili hudo ranjeni, padli in ranjeni so bili tudi med vojaki. Prihajale grožnje o razstrelitvi skladišč, polnih korozina, bencina in nafte. Ko je povelje v vojašnici prevzel vodnik Dragomir Grujović, je prišlo do streljanja, v katerem je bil ranjen stotnik Branimir Furlan. Prodor enot JLA iz Karlovca in Varaždina je 2. julija sledil prodor tankovskih enot iz Jastrebarska z domnevnim namenom rešitve ujete kolone JLA v Krakovskem gozdu. Tankovsko enoto je ustavila barikada v Prilipah blizu Brežic, topovski o pomoči letalskega napada je sledilo medsebojno obstreljevanje, kjer je bilo zopet veliko ranjencev na obeh straneh. V vojni je sovražnik skušal uničiti tudi večino glavnih RTV oddajnikov. Ob letalskih napadih JLA so bile poškodovane naprave na Krvavcu, Kumu, Nanosu, Boču, Mariborskem Pohorju in v Domžalah. Razstava bo se videla opozarja tudi na zahteve slovenskih staršev in staršev iz drugih republik, da se njihovi sinovi iz služenja vojaškega roka v JLA takoj vrnejo domov. Poveljniki v vojašnica, rdeči križ, ki imel se zame pri plekih in zajeti, ter izredno pomembno nalogo so opravili tudi kriminalistične službe sekretarjata za notranje zadeve, ki so jim nudili ustrezno pomoč. Prebegi vdaje zbegane in utrjenih vojakov prve dni julija so postali množični, svoje naredila izolacijo brez hrane, pijače in elektrike, nekateri častniki, celo Slovenci predvsem, so prestopili na stran teritorijalne obrambe, predvsem iz moralnih nagibov. Vojska se je predajala na vseh koncih Slovenije. In še 7. julija 1991 se je na Brionih na povabilo jugoslovanske vlade sestala ministrska trojka Evropske skupnosti s predstavniki obeh strani, slovenske in jugoslovanske, tako da je potem Slovenska skupščina 10. julija 1991 s 189 glasovi za, 11 proti in 7 zadržani sprejela tako imenovano Brionsko deklaracijo. Vsebina te je bila premirje, umik vojska JLA, zamrlitev deklaracije za 3 mesece in pogajanja o prihodnji ureditvi na enakopravnih temeljih. Sklep o umiku je pustil v vojašnicah katastrofalne posledice. Ostala so sporna vprašanja o stanovanjskih skladih JLA, kontrola zračnega prometa, vojaških zdravstvenih organizacijah, o premoženskih stanjih, stanovanj in podobno. Stališče slovenske strani je bilo, da je smotrno narediti inventuro premoženja in jo vnesti v delitveno bilanco med obema stranema. Armadna stališča so ostala toga, armada se umika v celoti, torej bo odpeljala čim več je mogoče in je to tudi naredila in naredila ogromno materialne škode. V času 3 mesecev se je JLA umaknila iz Slovenije. Zadnji vojak JLA je zapustil koprsko pristanišče in sem Slovenijo par minut pred 24. uro 25. oktobra 1991. leta. V vojni je izgubilo življenje 36 Slovencev, 6 pripadnikov milice jih boste videli na zadnjem panoju, Željko Ernojič in Bojan Štumberger na Homcu, Robert Hvac in Franz Schuster v Mariboru, Stanko Strašek v
Ljubljani in Bojan Dobelšek v Sloven Gradcu. 5 pripadnikov teritorijalne obrambe je padlo v boji, 11 je umrlo iz drugih vzrokov, 2 Slovenca v JLA in 12 civilistov. Umrlo je tudi 11 civilistov iz drugih držav in 42 pripadnikov Jugoslovanske ljudske armade. In še na koncu, ogled razstave priporočamo predvsem mladim. Naj si vsi pogledajo, kako je ta vojna bila, kako smo si pridobili samostojno suvereno Slovenijo, ker mladi, ko se je to dogajali, niso bili niti rojeni, bom rekla, in koliko so slišali od staršev, in mislim, da je ta razstava pridobitev, da jo pogleda čim več mladih ljudi, zato gostujemo s to razstavo, imamo 2 izvoda v celi Sloveniji, že kar od 25-letnice naprej. Hvala lepa za obisk. Ustanov, kot so parlament, vlada, sodišča,
Država, to niso ljudje, ki jo ti ustanove vodijo oziroma v njih delujejo. Država, to ni ta ali oni politik, ki sedi v tej ali oni pisarni politične moči, še zlasti ne, če gre za demokratično državo s tridelno ločitvijo oblasti. Preprosto rečeno, država je naše skupno urodje za urejanje našega skupnega življenja. Konec citata. Tako bi moralo biti, kako pa v resnici prepuščam razmislek vsakemu od vas. Smo generacija, ki raste v duhu vrednot, kot so poštenje, delavnost, solidarnost. Te vrednote izginjajo, postajajo nič vredne. Nismo imeli veliko, ko smo odraščali, imeli smo vse. Vero v lepši jutri, motivacijo, srčnost in ljubezen do domovine. In bolj kot ekonomska kriza je v zadnjem času zaskrbljujoča prav kriza vrednot, saj vrednote usmerjajo človekova dejanja. Imamo najlepšo deželo na sončni strani Alp. Njene oči so modre kot morje ali zelene kot gorska jezera, zobje beli kot zasneženi gorski vrhovi, njene lica so rdeče kot makovo polje, lesje pa se svetijo kot zrelo žito. Njeni ljudje smo dobri, delovni in pošteni in bi za njo storili vse, kot smo to že neštetokrat dokazali. In sedaj, spoštovani, vas vabimo, da si ogledate razstavo in se spoštovanjem spomnite na vse žrtve. Na fonde, ki so dali Sloveniji ne več kar lahko svoja mlada življenja, na njihove družine in na vse tiste može in žene, ki so brez razmišljanja se svojimi dejanji prispevali k skupni zmagi. Vojna bi se vendarle lahko počala tudi zelo drugače, brez vseh teh srčnih ljudi. Naj nam bo spomin na obdobje, ko se rejevala samostojna Slovenija in opomin, da se kaj takšnega ne sme več zgoditi. Razstavo si lahko ogledate do 31. marca 2021. Za konec, preden pa z glasbo policijskega orkestra zaključimo naše današnje druženje, pa še tale misel. Domovina je tam, kjer so ljudje srečni in zadovoljni. Tako kot narod, tudi domovina ne more biti vrednota sama zase, vredna je le toliko, koliko lahko usreči vse svoje državljane in tiste, ki jih pripadajo. Domovina, ki usrečuje in nagrajuje le poslušne in lojalne, le tiste, ki živijo na njenih tleh od nekdaj, le tiste, ki so polni denarja, je lahko vrednota le za nekatere in težko za vse. S to mislijo zaključujemo današnjo prireditev. Hvala za udeležbo in hvala vsakemu in vsem, ki ste kakorkoli danes pomagali pri izvedbi te prireditve. Ljubite svojo domovino, prenašajte svojo ljubezen do nje na najše rodove in ostanite zdravi. Če smo premagali sovražnika vojne, bomo premagali tudi COVID. In srečna Slovenija!